Šlo je za promocijsko regato, kjer promoviramo naš šport in naš klub in vabimo tudi otroke iz drugih krajev, da pridejo trenirati in mogoče celo odprejo klub tudi tu. Če takole pogledamo tole, ne, se pravi, zanimiva medalja, ne, so dobili vsi udeleženci ali samo najboljši? Dobili so vsi udeleženci, vsi, ki so danes veslali, so dobili medalje takšne, tako da je vse bilo enako pravno.